Jaz včeraj sem osebno poklical tudi poveljnika in direktorja ZGRS-ja v Sežani, da mi pove, kakšno je njegovo mnenje, direktno, od tistih, ki uporabljajo, za tisti, ki se s tem ukvarjajo vsak dan, ne, ki so tam. In jasen bi odgovor, tisto, kar sem tudi vedel, da podpirajo to stvar. Ne, in tudi pravilno, tako da ni tisti problem, ker se bo znižilo za 70% na 50%, ampak po drugi strani pride drugi denar noter, ki bo absolutno potreben in prepotreben za reševati zadeve. Sam jaz bi nekaj drugega apeliral tukaj, ne, predvsem na ministrstvo za obrambo, kar jaz govorim vedno. Ne. Zdaj mi, koliko polemik smo že dali skozi, koliko razprav smo dali skozi od te opreme, vojaške in vse, kar je, ne, zakaj ja, zakaj ne, katere bi bilo prav, katere ne bi bilo prav in to ne. Ampak dajmo začeti razmišljati nekaj. Gasilske zveze, gasilske društva, gasilci, profesionalci, vse to spada pod ministrstvo za obrambo. Jaz mislim, da je tukaj še zmeraj podhranjena ta kategorija. Je krepko, hudo podhranjena. Vsakič se morajo boriti na kateremkoli razpisu, pa ne vejo, če bi šli skozi, občine nimajo toliko denarja več za financirati vse te stvari, pa je nujno potrebno pri temu nastopati. Vi veste sami, da profesionalni gasilci so vse plače grejo direktno z občinskega proračuna, z direktno, to se pravi, ne gre na državni proračun to, sem pa tja pride kakšna mrvica, da lahko kakšno opremo, kakšno razpisen, kar je, ne, ampak vemo sami, da gasilci so v akciji vsak dan. Katerikoli nesreča pride, gasilci so zune. Bodi si prostovoljci, bodi si profesionalci. Karkoli se zgodi, so gasilci v prvi vrsti. In zaradi tega tudi mislim, da ni Slovenca, da ne bi spoštoval gasilca v tem smislu. Ne? In tu smo si jasni. Jaz sam tukaj predlagam, da bi začeli razmišljati o malo višjih sredstvih za namene opreme predvsem, ne, in pomoči gasilcem nasplošno. Ker občine same naredijo, koliko naredijo. Ne? Dobijo kakšne donacije, dotacije, take, drugače, ampak tu je vse premalo, če hočemo imeti uspešno in konkurenčno gasilstvo, če bi rekel, v smislu strokovnega značaja. Zdaj, tukaj, vi veste sami, koliko krat sem dal na mizo problematiko gašenja. Ma jaz vidim problema gašenja, ker živim na Krasu. In na Krasu mi vemo sami, kakšni problemi so. Mi se ustrašimo vsakega manjšega požara, ki pride. Ker v trenutku, če pride burja, da obrne burja na tak ali drugačen način, so nedostopni kraj, so težki kraj. Ker sem bil jaz župan še pred 5, 6 leti, je bil eden največjih zadnjih požarov na Krasu, če veste, je bilo preko 250 enot tam, ki je gasilo in niso vedeli, pa je prišel helikopter. En helikopter, ki je prirejen za to, ki ima en kubik vode samo, to se pravi, razumete, da ni bilo nič. Pa je še spuško bazen na sredini igrišča, pa je, mislim, kaj tu oprema za gasilce v takih primerih? Je sramotno to, če bi tako rekli. Jaz zdaj samo apeliram, ne govorim, da dajmo se zavedeti, kaj pomeni tu v primeru, da prijo taki veliki požari, ko so bili obsežni že na Krasu in ne samo na Krasu. Trikrat sem dal na mizo za nakup določenega helikopterja, ker sem šel pogledati v Italijo, ki jih imajo. In tu so specialni, do 10 kubični vode, ki prevažajo tudi tovor, tudi kontejnerje lahko premestijo v primeru civilne zaščite, v primeru takih drugačnih. Enega sem rekel, da ne bi dali noter. 25 milijonov mislim, da je bilo. Z vsem serviseranjem, z vsemi garancijami, vse, kar je bilo. Jaz upam, da v naslednji vladi, da bo tu šlo noter, ker bom dal tudi kot predlog koalicijskega sporazuma, gledajte. Jaz upam, da tu moramo napraviti tu nekaj za gasilce. Veste, zadnjič smo sprejeli tukaj en zakon, da damo čebelarje ne milijon. In ni bilo noben problem, da damo čebelarje milijon za vsak panj, ki ga imajo. Ne? Pa tukaj smo vsi zadovoljni, ki smo povečili za 9 milijonov gasilcem. Jaz govorim še enkrat, uredi čebelarje, je prav, dobro. Nekaj to je bilo šenkano, ne, tu ni bilo, zato niso imeli težave, kar je bilo tako, ne, volilna kampanja, ampak pustimo stati, ne bomo več govorili o tem. Ampak kar se tiče gasilce, ki so na cesti vsaki dan, ki rešujejo življenja, ki rešujejo situacije, take in drugačne, mi moramo razumeti, da tukaj je treba napraviti en korak naprej. Tukaj bo treba nekaj napraviti na tem. Ne. Še kakor vidimo, da v tej vladi so sredstva neomejena, ne, ker tako zgleda, ker tako na tak način deluje, ne, zdaj te zadnje dve leti. So sredstva. So, ne? Ne vemo tki, ne? Mi vemo tki, ne? Vemo. Zadolževanjem, ne? Ampak
v redu, ampak je treba začeti razmišljati, je treba tudi pomagati s kakšnimi razpisi, s kakšnimi drugimi rečmi. To je dobro došlo, jaz se strinjam in zato to bomo tudi podprli, bomo za, ne samo vzdržali, bomo prav za ta zakon. Ne? Tako da, pri tem ni dvoma, ampak resnično predlagam, ker ste tukaj v tej zasedbi pred mano, dejte začeti resnično razmišljati o kakšnih drugačnih tipih namenskih razpisov, povečati sredstva za gasilstvo, ker mislim, da res si zaslužijo. No? Si zaslužijo na vsak način. Toliko z moje strani. Hvala.